Lepo pozdravljeni. Za nocojšnjo oddajo lahko z gotovostjo rečem, da bo lepa. Z menoj v studiju je namreč uradno najlepši evropejec in tretji najlepši zemljan. Novomeščan Marko Šobot, ki se je nedavno vrnil svetovnega lepotnega izbora Mr. International na Tajskem. Marko, najprej čestitke. Hvala lepa. Drugi spremljevalec Mistra International, nekako ste prvi Slovenec, ki se vam je uspelo uvrstiti v tisto elitno peterico in še več. Postati drugi spremljevalec, sedaj so vtisi že malo urejeni, kako je bilo, sedaj že lahko vprašam. Pač cela izkušnja je bila nepozabna. Moram pač reči, da ne bi mogel izpostaviti enega trenutka, ampak mi je pač kot celotna izkušnja res super. Zdaj občutki ob razglasitvi so bili malo, pač prvi trenutek sem bil rahlo razočaran, ampak naslednji dan, ko je vse za mano prišlo, pa ko sem se zavedel, kakšen je to uspeh, je bil pa res dober občutek, no. Tako sem bil vesel. Neverjeten uspeh. Ja. Kdo? Libanonc? Ali ja, Libanonc, ja. Je najlepši bil izbran. Se strinjate s tem izborom? Mislim, zdaj, kar se tiče najlepšega, tudi tako lepota je relativna. Za to, kar da je dubil pa best body, se pa ne bi strinjal, že zaradi enega samega razloga, da si je pač mogel z make-upom pomagati, da si je dorisal spodne trebušne, ne. To je tako, no. To meni ni bilo glih najbolj všeč, pa da je dobil titolo Best Body. Najlepše telo, ne? Tako. Torej prvi Libanon, drugi Singapur in tretja Slovenija. Ja. Zelo lepo. Slovenija je nekako postala ta svetovna lepotna velesila pri moških. Tako. V bistvu začel so že pač pri nas Dolenc, Peter Klinc je začel z 8. mestom na Mr. International. Nadaljeval je pač tudi Bojan Iljanič, ki je bil top 5 isto v Mr. Universe in Best Body je takrat on to dobil pač z titolo na Mr. Universe. Pa Miha Dragoš, tudi Mr. Universe, ki je bil prvi spremljevalec, pa po mnenju mnogih bi mogel on zmagati, ne. Tako da, ja, se dvigujemo počas. In to lahko z gotovostjo rečemo, v Novem mestu živijo lepi fantje. Ja. Kaj pa dekleta? Kje so novomeščanke, Marko? Ja, so. V Novem mestu pa okoli, v Ljubljani. Treba je konc koncev zbrati tudi korajžo in se prijaviti, je tako? Ja, tako. Mislim, ni zdaj glih to najbolj, ko bi rekel, običajna stvar, da se prijaviš na pač moško lepotni izbor, ampak ko bi rekel, vsi te stereotipi, potem tako, ko si v tem noter vidiš, da zbledijo, tu je vse ena, pač, ko bi rekel, dobra zabava, plus, da se dela, ne, pač, tako da imaš urnik je poln, plus, da se dobro imaš vsem tem. Vi ste sicer študent na športni fakulteti, kar pomeni, da se verjetno s športom ukvarjate celo življenje in da je to tudi pripomoglo k oblikovanju telesa. Tako, ja, jaz vedno rečem, da je pač moje telo stranski učinek treningov. Sem pa športnik od majhnega. Prvo sem treniral smučanje, pa v 6. razredu sem začel s kickboksom. Pa nadaljeval v borilnih športih, ker pač se mi zdi, da sem se najdel v tem, ne, in mi je bilo edino dobro tekmovati. Tako da pol mogoče pač, ne vem, ko bi rekel, da sem na teh pistah, pa tu mi je bila malo lažji, pač sem potegnil samo zavest iz ringa, ne. Tako da, evo. In s športom se še vedno ukvarjate? Še, sicer omejeno, ne, zaradi poškodbe ramena. Ampak, ja, po mojem bom se ukvarjal skozi. To mi je, ko bi rekel, del rutine vsak dana, no. Tako da, to bo.
Sedaj verjetno nekaj časa vas bo prevzel bolj svet mode, ampak dolgoročno gledano pa šport ostane. Ja, v bistvu se gre tudi svet mode skupaj s pač športom, ker moraš biti tako podobno, kot pri športu, moraš vsak dan trenirati, paziti na prehrano, ne, se izogibati pač hitre prehrane. Aha, tudi moški morate paziti na prehrano. Ja, še v bistvu, kakor gledam nasploh, ta modni svet smo moški veliko bolj pač dosledni prehrani, kakor pa ženske, no. Ker se držimo tega, da ne ješ samo enkrat, dvakrat na dan, ne, ampak da imaš obroke lepo poštimane, pa ne pa ne, pač tisti en obrok, pa še tu, kar nima veze, kaj daš vase, ne. In kdaj ste se začeli ukvarjati z manekenstvom? Ja, prvo slikanje za Book sem imel pač ravno eno leto nazaj od letošnjega finala Mistra International, torej 24.11.2012. Sem imel prvo slikanje z našo zelo dobro modno fotografinjo Ano Gregorič in mi je res po tistem prvem fotkanju z njo mi je bila izkušnja super sem se počutil na unem na tem fotkanju in sem rekel, ja, da bomo šli naprej v tem, ne. In zagotovo lahko ta titula drugega spremljevalca Mister International sveta in titula, ki jo nosite že od junija meseca Mister International Slovenije, pripomore v tem. Občutite to že? Zdaj občutim lahko, kar se tiče azijskega trga, ne, pa v bistvu Bangkoka. Zdaj za enkrat pač gledamo opcije, ampak kukor kaže, da grem nazaj po novem letu, okoli konci januarja, da grem nazaj v Bangkok, pa pač tam biti, ne vem, 3 mesece pa pol naprej, kakšna Kitajska, Šangaj, Peking, bomo videli, ne. Tako da za enkrat kaže super, še posebej za azijski trg, no. Lepo. Ste jim všeč, vaš tip moškega na azijskem trgu? Zgleda. Čeprav po mojem so kakšni modeli, ki jim recimo lahko bolj odgovarja, ko bolj zgleda azijski, ne. Ampak le, jaz sem kar sem, tu več ne morem biti. Dam vse od sebe, karkoli delam, tako da tudi tle. Pol je pa itak uspeh zagarantiran, ko daš vse od sebe, no. Tako da tudi tle se mnenja tega, da pač se bom potrudil pa dal vse od sebe. In kako je izgledalo to tekmovanje? Prispeli ste na Tajsko, v Bangkok, že kar nekaj dni prej, takšen je urnik, ne? Ja, kakšen dan prej smo bili tam. Pač ja, da se lepo razporedimo po hotelih, mislim po hotelu, da pač organizatorji nimajo tistega navala, ki pridejo vsi. Koliko vas je bilo fantov? Se mi zdi, da vsega je bilo 38 držav, torej 38 fantov, plus še pa nacionalni direktori, pomočniki, razni tako, ne. In pol je bilo v bistvu malo ta sprejem in slikanje, ne, takrat vem, da je bilo polno slikan prve dni, da se kar že takrat navadeš, da so skozi fotoparati zraven. Tako da prve par dni je bilo bolj, kako bi ste mu rekli, sproščeno. Sicer sem ga pa izkoristil, da sem veliko več treniral, da sem se tudi aklimatiziral na tisto klimo, recimo, da je prvi šok, je tista sparina, ki prideš na Tajsko, ampak jaz moram reči, da sem užil v vremenu, no, to mi je bilo še posebej super, da sem lahko bil v kratkih hlačah, v kratki majici, ne. Ja, ste prišli zdaj v novo mesto iz 32 plusa na minus 15 minusa. Ja, kar malo zmrzljivo. Ali sem slišala, da vam je bila tudi hrana všeč, da vam je pisana na kožo, tajska hrana? Tako, ja, jaz se več ali manj prehranjujem z rižem, piščancem, zelenjavo in tam je pač cela hrana več ali manj od riža, pa so različne, ali govedina, ali pač svinina,
Piščanc je večino časa bil piščanc, tako smo imeli tudi recimo Turk, ki je bil musliman, pa da ne kuhajo za vse drugo, vse za vsega drugo. Pol je pač svinina mal ven iz jedilnika, ne. Ampak je pa v bistvu glih tu meni, jaz tudi večino časa recimo ali piščanca ali pa kakšne ribje jedi, tako da mi je bilo to recimo super, no. Brala sem tudi to, da ste na stavnicah ves čas veljali za tisti vrh, za favorita, da ste takoj dobili dobre ocene. Ja, v bistvu zdaj na te nastavnicah pa tu, zdaj ne vem točno, po mojem so gledali glede na slike, pa pač par teh intervjujev, ki sem že mogel za te različne internetne strani napisati, so pa mogoče na podlagi tega, pa po mojem na podlagi slik od Ane Gregorič, ne, in so me kar uvrščali med prve tri, ja, od začetka, no. Kakšno je pa potem vzdušje med fanti? V bistvu ste rivali, konkurenca, se je kljub vsemu razvilo kakšno prijateljstvo? Ja, tako bom rekel, da po mojem ni glih tipično, pač ne, sem slišal, da si ženske veliko manj privoščijo, ne. Ampak večina, tako bom rekel, 80%, ima še malo več, več kot 80% pač moških, pač fantov je bilo tam, da se ima dober, da spoznajo nove ljudi. Pa zdaj, ok, so prišli zmagati, ampak ne pod vsako ceno, torej. Se je pa pr tako ene dveh, treh tekmovalcev malo začutila ta dodatna tekmovalnost, ki se je pol izrazila ali v arogantnosti ali v čem podobnem, kar se pa tudi njim ni obrestovalo na konc. Recimo, ravno te, ki so bili najbolj tekmovalni oziroma neprivoščljivi drugim, so na konc bili izven top 16, ne. Ker se sešteva vse, ne le fizični izgled, ampak tudi cela energija, pač komunikacija z drugimi tekmovalci, pač z vsemi temi zaposlenimi, na koncu tudi po mojem vsak da mnenje o tem, kakšen si. Tako da ja, celotna izkušnja. Ja, ker izbor ni samo tisto, kar vidimo na pisti, recimo pri ženskah, ko prenašajo na televiziji te svetovne izbore, kjer pa nažalost Slovenk sploh ni, sploh komaj, da jih opazimo tam, ker se ne uvrstijo med 15 najlepših, ampak je to tekmovanje večdnevno. Ja, ja, v bistvu, mislim, vsej se mi zdi, da imajo ženske še malo dlje, kot mi, ne, da imajo še one malo malenko zdlje to tekmovanje, tako da imajo, morajo biti še posebej, pač se pokazati vse te prave luči, ampak zdaj ne vem, ali naše misli niso tukaj sproščene, da bi se pokazale v tej svoji, ali pa ne vem, malo grejo preveč s tem, da kakšna mora biti, ne pa kakršna je, ne. Jaz sem se pač sredotočil na to, da sem takšen, kakršen sem, in vsi drugi so zasedeni, jaz sem to, kar sem, in nekaj sem naredil dober, ne, če je pač tak rezultat bil, ne. Tako da jaz sem verjel vase in verjel v svojo ekipo. So mi pač rekli realno, kam lahko, da se pač uvrstim. Zdaj pa tudi vem, da na konc, čist na konc, zdaj od velikih dejavnikov odvisno, sem pa vesel, da se je tako razpletlo, kar se je, no. Zdaj, ženske si veliko pomagajo s frizerji, stilisti, vizažisti, šminke, make-upi in vse drugo veliko, da tudi pri moških to obstoja. Pa, ne vem, zdaj sem videl kakšne, no, da so si sami v bistvu, no, ampak so recimo dosti porabili časa v kopalnicah, pa to, no. Jaz sem sem na hiter, pač kakorkoli, na hiter frizuro malo naredil. Kar sami? Pošel, ja, nekje. Mislim, zdaj tam, ko so pač pred temi, recimo, polfinalu, pa to,
pa finalu, imamo, pač so tem vizažisti pa frizerjem, ampak tu gre malo po hitrejšem postopku, se mi zdi, kot pri ženskah, no. Nimajo tog dela, no. Pač se frizure ne morejo neki sanjati, kaj bi kaj drugega naredila ali pa kaj. Pa tudi make-up na hiter, tako da je čim bolj naravno. No. Sem pa imel vne sabo, vne robčke, da si takoj dan dal, ker nisem glih. Niste navdušeni nad pudri in vsem ostalim. Sicer pa se predstavite tudi v obleki verjetno, pri moškem, tako, tudi kravata obvezna, ali ne? Izhodi so bili v pač nacionalnem kostumu. To je bil kaj pri vas? V bistvu je bila Dolenjska narodna noša. Ja. Šla na Tajsko. Tako. V bistvu prilagojena verzija. Smo imeli sem hlače pa lajbelc, torej suknjične. Pol smo imeli za izhod v kopalkah, pa izhod v obleki. Pa na finalu smo imeli še en, ko bi rekel temu, pač je imel tajski modni oblikovalec je še za nas, pač za vsako državo neko svoje kreacijo, tako različne barve je imela vsako svoja država, tako da smo imeli še izhod, pač modni izhod, bi lahko temu rekel, za finale. Zdaj, na fotografijah s Tajskem, tisto, ko ste omenili v kopalkah, sem videla, da imate tudi en velik tatu. Je tudi ta pripomogel? Pa je, mislim, ko bi rekel, so bili fotografi kar navdušeni nad pač mojim tatujem. Je malo azijskega motiva, sicer v bistvu ta japonska bojna riba, ki se še spreminja, to zmaja. Pač pa so bili, ko bi rekel, sem ga mogel kar dosti izpostavljati na trenutke, ko so nas zbrali za revijo, za slikanje revije, pa sem ga mogel recimo na tistem slikanju kar dosti izpostavljati. Tako da ja, so bili navdušeni. So imeli tudi drugi fantje tatuje ali ne ravno? So imeli, ampak ne vsi toliko velikega kot jaz. No. Pač. Mi zdaj gledamo nekaj fotografij z Tajske, tudi v kopalkah. In tudi tatu ni na vidnem mestu, tako da ga ne vidi vsak. Tako, ja, pač ga imam na levem delu prstnega koša, na rebrih. Mi je všeč to mesto bilo, recimo, ko imam dosti pik po hrbtu, ne, pa se nisem odločil, da se nekam na hrba dam, ampak mi je tlele. Bo še kakšen tatu nastal ali je to panel? Zaenkrat, ko se ukvarjam z modo, ne. Ni zaželeno preveč, ne? Ne, da, ja. Kje kakšen? Že ta je bil recimo, pač še preden sem se jaz sploh s tem začel ukvarjati, narejen, ne, pa mi je recimo bil enkrat en problem v Gracu, da so mi zavrnili zaradi tatuja, ne. Ampak na začetku sem me pa hotel, ne, pač za svojo modno revijo. Na to so ga pač zavrnili, zato ker jim ni bil všeč tatu. Ampak, kako rečem, na azijskem trgu pa so vsi navdušeni nad njim, no. Več ali manj sem ga mogel še izpostavljati, kar je tudi super. Torej, zmerno svetujete mladim fantom, ki se morda kdaj v življenju podajo v ta svet mode in manekenstva, ne? Tako, ja. Mislim, sej se časi spreminjajo, ne, sej vedno več je ljudi, ki ima tetovažo, tudi recimo zdravniki, odvetniki, karkoli, ne, ampak zaenkrat po mojem še tlele tudi tako je dost stare šole, bomo rekel temu, pa se ne moreš glih z vsak, ne vem, s tatujem v sred obraza ali pa, ne, pač čez cel hrbet, da imaš tatu, tudi ne gre, ne. Ampak, ja, ono, se bomo videli. In sicer, Marko, drugi spremljevalec Mistra International sveta, Lenta, kipec je prišel, ki priča o tem, kaj še? So kakšne materialne nagrade? V bistvu sem dobil denarno nagrado,
Zdaj, mi je pomagala še posebej, da sem pol ustal lahko lažje. Malo na počitnicah. Tako je, nisem rabo pol razmišljati, kako kje zapravim, ampak sem si lahko prvoščil pač malo dražje počitnice, pa sem se sprostil pač tam. Do konca sem užival, ko sem vedel, da bom prišel nazaj v Slovenijo v mraz, pa da je že sneg, pa vse, pa sem rekel, ok, ne, treba zdaj pa uživati, pa iti malo. In so res tajske plaže sanjske? So tam recimo na Koh Changu, kjer smo bili, je res kakšne plaže, ki res sem sanjal še njih, in bel pesek, morje je men sicer ugaja, ne, je malo bolj toplo, no, kako bi s temu rekla, kakor topo čaj, no. A, res? Ja, tako da se ne razhladiš nekaj, ampak meni kakor, pač, da sem jaz malo bolj zmrzljiv, mi kar odgovarja, da je bilo tako dobro toplo morje, no. In kaj zdaj, Marko? Zdaj ste osvojili, vse verjetno se na lepotne izbore ne boste več prijavljali, ali pač? Ne, ne. Mislim, da je bila ta Mister International lepotna tekmovanja, pač več kot dost, no, nočem biti en. In da ste dosegli več kot dost, moramo reči. Tako, ja. In lahko bi si z drugimi, recimo, ki niso na isti ravni, kot Mister International, z drugimi rezultati ali pokvaril, ali pa tudi, če bi bil boljši, tudi ne vem, bi bil en izmed tistih, ki gre na vsa ta lepotna tekmovanja, kar pa mi pač v bistvu zdaj čisto dovolj ta International, zdaj sem pa raj skoncentriral na modno karijero in kakor sem rekel, za ta azijski trg, mislim, da je pač velik trg, ki se da lahko marsikaj zaslužiti. V Sloveniji se verjetno ne vem kako dobro od manekenstva tega modnega sveta ne da živeti, ali se motim? Je zelo majhen trg in še zmeri veliko modelov. Že pri naši agenciji, ki je pač Mister Model Management, smo sami moški modeli, že tle pri nas je veliko dobrih moških modelov, tako da če bi hoteli vsi vsak mesec zelo veliko dela, ni Slovenija tako velika, zato tudi recimo sodelujemo z Avstrijci ali pa pač Italijo, tako da je se dela na tem, da se prodrejo tujino, ravno zaradi velikosti trga. Se pa zaslužim, bomo rekli, sej dan danes, ok, zaslužim več, kakor sem kadarkoli zaslužil v življenju, ampak glede na našo situacijo, pa vse to na ekonomijo, dan danes imam itak najmanj denarja, kakor ga imam, tako da vse pa, ja, mislim, da je zelo velik trgov še neraziskanih, tako da, ja, azijski trg je en velik trg, ki se ga da dobro raziskati in izkoristiti v bistvu. Pol pa naprej bomo videli, no. Vrata ste si dobro odprli, torej sedaj je pred vami svet mode, svet modnih pist, fotografiranja in vsega drugega, ampak čisto na stranski tir pa fakulteta za šport ne bo šla. Ne, v bistvu imam jaz še, glih ravno zaradi tega sem se pač spravil v ta posel, v manekenski posel, da imam dodatno motivacijo, da lahko treniram. Mi je pa vedno cilj, da moram dokončati mojo fakulteto. Sem se našel na tej fakulteti in je ena fakulteta, za katero lahko rečem, da tudi če traje 10 let, da želim dokončati. In tu marsikdo ne najde ali pa konča fakulteto, kjer si pač v bistvu ne želi upravljati dela v njej. Tega pa jaz ne želim, hočem upravljati to delo, kjer mi je všeč. Zdaj pa pač z manekenskim poslom pa hočem recimo zaslužiti za operacijo, da pol tudi gledam
na operacijo izven Slovenije, ne, ko se pol pač treba nekaj malo doplačati. Nelepotno, tako ne, da vemo. Ne, operacija ramena. Pa pač v bistvu gledam izven Slovenije, da mi je pol malo olajšano, ne, mislim. Ampak tu bo pač, ko bo prišlo, no, se vem. Ja, pa zdaj si morate še punco najti. No. Mislim, da to ne bo težko. Ja, ne vem, punco, mislim, tako mi bo rekel, da ne, spremljevalko ni težko najti, punco je pa kar že težje, ne, dan danes, no. Res je. Posebej, ko si izpostavljen, tako kot ste vi, kot mister Slovenije tako. In drugi spremljevalec, ja. Mistra International sveta. Za konec, Marko, moram poprašati, kaj bi svetovali mladim fantom? Se podati, se odločiti, se preizkusiti, ali ja. Ne? Meni je odvisno, za moje osebno, ko bi rekel mnenje, je bila to ena super izkušnja. Tako da ja, če koga zanima, saj malo, recimo, pa da jim govorijo, tako so meni, ja, ti bi se moral s tem, ti bi se moral s tem ukvarjati, mm-hmm. ne? Najmalo pogleda razmisel, ker dejansko že sama nagrada, da recimo ali potuješ nekam, recimo naslednje leto bo v Indoneziji, ali pa Dominikanski republiki za Mister mm-hmm. Universe, že samo potovanje, pa da imaš tu vse plačeno, je vrhunsko. No? Pol pa še celotna izkušnja, spoznavanje novih različnih ljudi, tako da same pozitivne zadeve, no? Tako da priporočam vsakmo. No? Ne glede na to, s čimer se človek v življenju ukvarja, je tako. Dobrodošla izkušnja in ja, širši pogled na svet. Še posebej dodaten zaslužek, ne? Je vedno dobrodošla. Ja, zagotovo. Ja. Marko Šobot, novomeščan, uradno najlepši Evropejec, tretji najlepši Zemljan kot drugi spremljevalec Mistra International sveta. Jaz vam resnično čestitam in vam želim, da uživate na tej poti, da dosežete tiste cilje, ki ste si jih zastavili in prepričana sem, da bomo še veliko slišali o vas, brali o vas in vas spremljali na vaši modni poti. Najlepša hvala. Hvala Marko vam in hvala za pozornost vam, drage gledalke, dragi gledalci, predvsem gledalke, tiste mlajše, vem, da mi zavidate nocoj mojo današnjo družbo, ampak Marko Šobot je prijazen fant, novomeščan in ni se umaknil iz ulici, je tako? Tako je, še zmesno tle. Lep večer še naprej.